Martin Milec, Sven Šoštarič, Kraljič, da bomo zdravljena v studiju. Za nami je tretja pripravljena tekma, maratonski dvoboj proti Šahtjeru iz Donetska. Pa najprej beseda kapetanu po dolgem času na igrišču. Ja, super. Končno po 4 mesecih, skoraj 5, evo, spet nazaj. Ja, res sem vesel, pač, da sem odigral 12-30 minut. Počutim se ok, tako da danes to, kar je bilo najbolj važno, da ne čutim bolečin. To se je zgodilo, hvala Bogu, res je zaenkrat vse ok. Upam, da tudi naprej in na koncu tudi dobra tekma z naše strani in normalno sem zadovoljen. Najtežji nasprotnik pa najboljša tekma. Ja, res je. Mislim, da smo sploh v defenzivnem delu res odigrali eno dobro tekmo. Taktično zrelo in pač na tem moramo zdaj delati. Ne? Dejansko se moramo začeti obnašati, da vsako tekmo igramo, rečemo, proti Šahtjerju, ne vem, proti neki dobri ekipi, ker vidimo, da lahko in na tem moramo graditi. Tako da ja, danes dobra tekma. Manjkajo nam seveda še goli, ampak tudi do tega verjetno prišlo. Sven, malo si zamudil do narekovanja na priprave dostačne obveznosti, zdaj si že v ritmu. Ja, bi se lahko rekel, da tak, ja, vseeno je bilo eno dolgo potovanje do Združenih držav, ampak mislim, da je zdaj že toliko časa minilo, odkar smo nazaj, tako da vse gre tako kot treba. Kako si ti videl Šahtjer danes? Dobro, mislim, da že iz lanskega leta smo se lahko spomnili, da so zelo dobra ekipa. Če ne, se še celo boljša kot lani in letos so se izkazali dobro, tako vsako leto. In verjamem, da smo tudi mi s tem nekaj pripomogli, da niso našli nekih dobrih rešitev do našega gola. In, moramo s tem nadaljevati. Imaš novega soigralca zadaj, kako sta se vrjela? Dobro. Lan je danes odigral eno dobro tekmo, tako cela ekipa in mislim, da lahko na takih tekmah se gradi, se dobiva to komunikacija med sabo, to neka vez, katera lahko samo je dobra v nadaljevanju sezone. Utrujenost, priprave so zdaj v drugi polovici? Pa jaz moram reči, da ja, pri meni se utrujenost normalno pozna. Vse tako sem rekel, za 4 mesece nisem bil v pogonu. Dosti sem delal pač zdaj zadnji dni tudi še ekstra z kondicijskim trenerom. In normalno, da se malo pozna, verjamem tudi pri drugih fantih, ki so res oddelali priprave za enkrat tako treba in normalno, da so malo težke noge, ampak zdaj počasi verjetno se bodo tudi treningi začeli malo spuščati, da se dobiti ta svežina pred prvenstvom in tako sem rekel prej, jaz mislim, da bo tudi s to svežino nekako, da bomo prišli lažje do njihovega gola, do nasprotnikovega gola, s tem tudi pač nekako začeli kreirati šanse, zadevati in verjamem, da bo vse ok. Vsako tekmo pogledamo nekaj statističnih podatkov, bo vam zdaj tudi dvoje dva bom vprašal, da mislite, kdo je danes največ pretekl? Pa navaj sto vezni, ne? Ja. Pa bočni. Jaz bi rekel danes Repas. Repija? Ja. Pa jaz bom pa te dal Vrle, pa se da ti repija, pa da vidimo. Ja, Vrle je najbolj ziher stava. Ja, Vrle je zelo navarič. 8875 metrov. Je pa bil Repas tretji. Tako da si bil blizu. Mesi je bil še Lavšič, tako da si bil blizu svet. Kdo pa je bil najhitrejši danes na igrišču po izmerjeni hitrosti? To smo se že delali, ne? Ja, jaz bi rekel, da je bil maksno, da je bilo nekaj takega, da so krilni dosti šprintali in bi rekel, da je bil danes maks spet najhitrejši. Načeloma bi se strinil, ampak dajmo te, da
nam oba isto rekla. Pa me jaz rekel Redbana. To, Bočnje je bil najprejši, ki sicer naj igra Boka, je pa danes igral Tine Čuk, je bil najprejši. 31,96 metra. Poglejmo si še, kaj pravi trener, kako je videl on na vsešnjo tekmo. Predvsem to, da ko smo kompaktni, da smo lahko zelo tekmovalni. In danes, glede na prejšnjo tekmo, dosti boljše, kar se tiče mentalitete, tudi malo več svežine smo imeli, da smo lahko odtekli te distance proti kvalitetnemu nasprotniku, ampak kar se tiče mentalitete, želje v igre na rezultat in potem ustvarjanju priložnosti za naprej, to je bilo zelo dobro. Najlepša hvala za obisk studio, pa še eno vprašanje, jutri so neki rojstni dnevi. Ja. Se pravno tako presenečene? Mi njim, ali ona dva nam. Ja, navadno prvo njim presenečiš tistega, ki ima rojstni dan, pa pol čakaš in pol tebe. Ja, ne vem, zdaj, če nam bojo danes dovolili do 12, da počakamo, ali ne. Verjetno ne, tako da bomo se že jutri zmenili, sigurno bo kaj plano, ne. Miki, Sven, najlepša hvala za obisk studio. Dobre februarje do konca in predvsem brez poškodb. Hvala. Hvala. Hvala.